Za nami je leto rekordnih gospodarskih rezultatov, pri čemer izvoz ostaja temelj, ki podpira domače gospodarstvo. Obeti so ugodni tudi za prihodnje leto. Ob tovrstnih napovedih in rezultatih je sedaj pravi trenutek za izvedbo potrebnih ukrepov za dosego ambicioznih ciljev, ki smo si jih kot vizijo do leta 2025 zastavili že v razvojnem partnerstvu treh generacij. Dvig dodane vrednosti na 60 000 evrov na zaposlenega in rast izvoza na 50 milijard evrov. Ti ukrepi bodo v letu 2019 nas ključni izziv. Naša odgovornost do državljanov in državljank Slovenije, slovenskega gospodarstva in slovenske družbe kot celote je, da skupaj s socialnimi partnerji dogovorimo pot do teh ciljev. Zakaj? Ker bomo samo na ta način vsi imeli več, živeli bolje in skupaj rasli kot družba. Verjamem, da nam bo skupnimi močmi uspelo. V letu 2019 vam želim veliko zadovoljstva in osebne sreče.